En lep dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši tedenski izdaji, v kateri bomo tudi danes klepetali, se pogovarjali z zanimivimi gostjami predvsem. Danes je z nami kot prva v našem studiu Boža Herek, soavtorica zanimivega filma, ki ga bomo v celoti sicer kmalo videli tudi na naši televiziji, danes pa samo nekaj za pokušino, nekaj minut filma, trailer, kot radi rečemo, vsem dobro poznane stvari, ki predstavijo in povabijo k ogledu filma. Tako bomo storili danes tudi mi, še prej pa seveda z Božo malo povedali o tem filmu. Boža, dober večer. Lep pozdrav. O filmu, ki nosi naslov Mesto smo ljudje, Laško praznuje, nedavno je Laško praznovalo svoj občinski praznik in nedavno so torej Laščanke, Laščani lahko si pogledali, videli film, ki pa predvidevam, govori o Laškem, o zgodovini Laškega, o ljudeh, o običajih, o vsem, kar Laško predstavlja, je res? Ja, tako je. Predvsem smo mesto ljudje, vse, kar pač je okrog, kar nas obkroža, v tem primeru, no, tudi sicer, ampak mi smo se pač nekako, smo se morali zožiti na tisto, kar je, kar zadeva Laško in njegovo zgodovino. Torej vse smo, vse je delo človeških rok in bistrih umov, jaz pridodam. Absolutno. Ker tisti, ki pač niso tako zelo bistri, tiste njihove pač stvaritve, kreacije, zgodovina hitro pozabi. Tisto, kar je pa malo več, kar je večja dodana vrednost, tisto si pa zgodovina zapomni. In tega se je v bistvu res nabralo skozi zgodovino Laškega. Ogromno. 790 let je pač letos uradnih trških pravic, kot vemo, je trg nekoliko starejši, ampak ker ni tistega pravega pisnega vira dokazal, da je to res tako, pač rečemo 790. Ne? In 90 let mestnih pravic, mesto, to je tudi, v tem primeru gre za en čuden paradoks, ne? Tudi tega dekreta kralja Aleksandra ni. Aha, ni. Se pravi, čisto točno, ne moramo govoriti o tem. Lahko govorimo, ampak nimamo pa res ne tistega pisnega dokaza, da bi to res tako bilo takrat. Potrdili, ja. Ja. Jaz sem pač iskala tudi te vire v tem beograjskem arhivu, kamor sem po nekih 10, 20 ali koliko že korakih prišla. Končno prišla in tudi so mi kar hitro odgovorili, da pač tega ni. In tega ni zaenkrat, no? Preprosto. Zaenkrat. Zdaj, mogoče, da so bile moje poti res napačne, da še kje, da je kakšen drug ovinek treba še narediti in priti do tega. Ampak pisnega dokaza zaenkrat nimamo. Zaenkrat ga še nimate. So pa dejstva to, ne, ki držijo absolutno. Dejstva pa so nesporno. Kup drugih takih dopolnilnih dejstev je, ki to nesporno potrjuje. Vse, kar je, no recimo tudi o županu doktorju Franu Rošu, je izjemno malo gradiva. Izjemno malo gradiva. Jaz sem seveda takrat se podala v akcijo. To je tisti župan, ki je bil že 600 leto župan, ko je mesto Laško postalo mesto. Torej leta 1927. Ne? Seveda takoj začneš stikati, brskati, ki je bi lahko kaj našel in potem med ljudmi, Janač, kaj pametnega se ni našlo. En gospod, ki je bil zelo z njim povezan, mi je pokazal en ustnik cigaretni, tak malo poseben, tisto fotografijo nisem prinesla s seboj, ampak tisto imam. Potem je nekaj fotografij v našem muzeju Laškem, v zgodovinskem arhivu Celje pa izjemno malo gradiva. Škoda. Takega zelo, zelo, takega bi rekli, da bi lahko staknil ime z dejstvi in tako naprej. Nekaj korespondence te zelo uradne, ampak kaj bolj zelo takega določnega. Pa osebnih pisem, fotografij, ne vem česa. Znači, škoda. Zelo malo, zelo, zelo malo. Bova še govorili o tem malo kasneje. Me pa najprej, Bože, zanima, kako da ste se odločili recimo narediti film o Laškem. Vedno imamo kakšne reportaže o mestih, to je že zdaj dobro znano, tako z turističnega vidika, ki predstavljajo dediščino, kulturno in vse ostalo. Ampak film je dolg slabo uro in pol, ne? Tako. To je pa kar zalogaj, ne? 80 minut. No, v začetku je pač začelo se je tako, ne, greš k županu in pač rečeš, predlagaš, ali bi mogoče, on seveda prikimava in reče, ja, zmente se, ne. Ja, ja. In potem se začneš dogovarjati, pišeš nek sinopsis, mogoče prej še kakšno ponudbico, potem nek sinopsis, potem nek okvirn, zelo okvirn scenarij. Ja, ljudje kar kimajo, ne, se to je pa super, fajn, ne, ja, se to je v redu, ne. Predvsem zaradi tega, ker tega gradiva se je že v naših teh pri nas nabrala v slabih 20 letih že kar nekaj, ne.
Zdaj, če te to področje malo zanima, če si priseljenec, ne, potem v kraju, kjer postajaš vedno bolj domač, te vse zanima. Ne? Ja, seveda. In potem začneš to zbirati in materiala se v bistvu kar na hitro zelo veliko nabere. Ne? In potem pač s časoma pač zgodba dobiva neko glavo in rep. Smo rekli, tako 40 minut pa naj bo tega filma. Ne? Na kar bolj, ko je šlo proti koncu, več je bilo tega gradiva. Kar tako za enkrat več, z opravičilom, potem tudi na premieri, seveda nihče ni nič zameril, ne? Prej nasprotno, pač župan je film nagradil s kristalnim grbom. Čestitke, ja. Hvala. Torej, to ni bilo nič narobe, ampak kljub tej masi, temu obsegu pa vsega pač nismo. Ne? Ja, ja. Se ni dalo. Se ni dalo, seveda. Ne. Sej, težko je, kot si omenila, ne, spraviti v nek okvir nekaj, kar je tako živega, kar tako, se je dogajalo, kar je že malo pozabljeno, pa se morda še malo iz kakšnega kotička vrejo ven tako, spomini. Ne. Težko je. No, kako recimo ste pa si zastavili? Verjetno prvi scenarij nikakor ni obveljal. Se je scenarij vedno dodajal, spreminjal, širil, kot smo videli zdaj, če je ja, tako lešlo. No, tako. Prav, tiste osnovne konture so ostale. So mogle ostati, so, ja. So morale ostati. To je bilo tisto, nek zgodovinski pregled, da ljudem poveš, da jih spomniš. Sej vsi vse vemo, ampak vendar je treba nanizati tista osnovna ključna dejstva. Že tistega je bilo v prvi različici več kot 20 minut. Ne? No, potem je bilo treba tudi zelo, zelo koncizno predstaviti ključen spomenik, se je bilo treba spet omejiti na tisto, teh spomenikov kulturno-zgodovinskih je obupno veliko krog nas, ampak smo rekli, samo cerkev, ker je pač toliko drugačna, toliko izstopajoča in toliko vseobsegajoča, da to pa res je treba analizirati in ljudem povedati to zgodbo o tej cerkvi malo bolj drugače. No in potem nekaj ključnih osebnosti, zelo nekaj malega, ne? Primož Trubar, potem pa še nekaj teh ljudi, ki so resnično bili pa čisti stopali ne? Iz tega konteksta tistih, ki so sicer že veliko več kraju dali kot ostali. No in potem je bilo treba pa še povedati to obdobje malo bolj natančno analizirati, ko je Laško postalo mesto, zdaj okrog tistega je spet nekih kupenih dogodivščin, predvsem prej, že v prejšnjem stoletju, pred prejšnjem bi zdaj smeli reči, to se pravi 19. stoletje, prihod železnice, začetek rudarjenja, vse, kar je bilo s tem povezanega, nastanek oziroma buren razvoj, buren razcvet dveh zdravilišč, potem dve cementarni sta nastali, kupene industrije, ne, zgodil se je pač ta obrat, bi rekli, ne, s prihodom železnice so tisti kraji, ki so prej, tako, tisti, ki so bili prej neke zanikrne vasi, Zasavje recimo, potem tudi Laško, ne, nek zanikrn trgec Mečken, kjer je bilo sicer nekaj obrtnikov, ampak nekaj dosti več. S prihodom železnice, ker je pač tukaj bil premog, potem pride železnica, začne se rudarjenje, začne se razvoj dveh zdravilišč in tako se potem zgodba pele naprej. Pa do današnjih dni, ne? Do današnjih dni. Kar bo jutri, ne? In je bilo treba po moje kar omejevati stvari, zelo, ne? Kje te je zelo. Najbolj zaneslo? Recimo, ne vem, cerkev si omenila prej. Ja, cerkev je bila taka zahtevna tema, ne? Sploh, če nisi umetnost, ni zgodovinar ali arhitekt vsaj, ne? Če si navaden novinar, imaš s tem kar dosti težav, ne? Ne glede na to, da snov poznaš, da poznaš ljudi, ki te usmerjajo in ti pomagajo, ampak vendarle je kar težava. Ne? No, potem, šport je bil eno tako področje, meni zelo neznano. Jaz nisem nikoli v življenju delala športa, razen nekaj izletov bi rekla, ne, na to področje. In to je zahtevno potem, ne, če tega ne obvladaš. In spet nastane ogromno tistega, ne? In spet je treba potem krajšati. Smiselno nekako, smiselno, ne? da si še ti kot soavtorica zadovoljena in pa da dejansko bodo tisti, ki si bodo film ogledali, vedeli, zakaj gre. Ne? To je kar nehvaležna naloga, ne? Ki zelo. Pa seveda z izkušnjami, znanjem, z vsem kakorkoli, potem uspe. Ne? Kakorkoli imaš vedno en tak zoprn občutek. Ja, ne? Ja. Temu sem naredil krivico, onega nisem dovolj izpostavil, tistega sploh nisem omenil, ne? Tako da je kar, to je kar precej težava. Ja. Ampak dobro, kot smo videli iz odzivov na ogled filma, absolutno ste zadeli. Dejansko lahko rečemo srce, ne, Laščankam, Laščanom, vsem tistim, ki jih je to zanimalo, so dobro sprejeli filme, ne? Ja, so. Pravzaprav skoraj, da bi kdo rekel, da bi kdo, jaz sem pričakovala kakšen paradižnik, ne? Ampak ni bilo paradižnikov. Figurativno seveda ja, rečeno. Seveda, je publika je tako zelo vzgojena. Ne. Pravzaprav, da bi kdo po sebi rekel, da mu pa kaj ni bilo všeč. Do zdaj še ni bilo. Ni izključeno, da ne bo. Ne. Sej tudi
vedno je še druga priložnost. Ja, ja. Ne? Ta izdelek je seveda zdaj končan, ampak še vedno bo kakšna priložnost povedati še kaj drugega, še kaj več, na drug način. Tako je, pa to je en pomemben filmski zapis o Laškem, ki seveda bo tudi pomembno prispeval k zgodovini, tudi dejansko k učenju zgodovine, spominjanju vsega, kar se je dogajalo, kar se bo. Me pa zanima, Bože, kdo pa vse ste bili ustvarjalci? No? Ustvarjalca sva samo dva. Samo pri naši hiši sva dva ustvarjalca. Zdaj recimo pred 10 in več leti je bilo to izjemno čudno. Ne? Ampak zdaj tudi v svetovnem merilu se dogaja. Filmmakeri, poznamo ekipa, izraz celo filmmaker, ekipe enega, dveh mogoče, ne? Tako da to ni nič takega zdaj. Je pa res, da si, kar je, to ima seveda svojo dobro plat in seveda svojo slabo plat. Ne? Za vse si kot sam vedno nikogar, v življenju, tako, ja. Ne? Tako ne, za vse si sam pač... oziroma pač ekipa še vedno je, ne? Ja, tim ja. Sta vendar le že dva, ampak delitev dela je v bistvu zelo skrčena. Ne? Lahko se kaj spusti, lahko se kaj pozabi, v bistvu vse je na dveh ramenih. Ne? Po drugi strani je pa res, da pa imaš vse niti v svojih rokah. Ne? Res, da v tem primeru je bila neka ekipa recenzentov, strokovnih služb z občine, pa potem stika, ki so pogledali na vsake toliko časa. Na film smo tudi že poprej, že v času Piva in cvetja, ob dnevu Laščanov, pripravili eno krajšo različico, toliko, da izmerimo v trip, ne? Da ljudje pač nekoliko... Če greste v pravo smer. Tako, tako. In je, seveda so bili pozitivni signali, super. Tako da potem... je bilo treba samo nadaljevati. Dobro. Midve si bova zdaj, bova zvrteli krajši, torej trailer, ne, krajšo različico tega filma, dobrih 5 minut, ne, Boža si omenila. V njem bomo videli, kaj nas bo dobro pripravil na film, ki sledi. Tudi tukaj je bilo treba krajšati, ne? Ne, to v tem primeru pravzaprav je odločitev dovolj enostavna, bi rekla, ampak ob tem, ne, ko sva samo dva ustvarjalca, je pa treba vendarle takoj pridodati še to dejstvo, da je pa skoraj 90 nastopajočih, ne? Zelo veliko teh izjav, ne? So tudi igrani prizori, ne? Ti gegi, te šalivi, vložki so namenjeni bili predvsem za to, da ljudje ne bojo zaspali vmes, ne? Ker je ura in pol dolg film, je treba tudi malo seveda vsega dati noter, ne? Tako da smo, recimo, tu se ne bo videlo pa potem, kot naj povem, v toliko, da bojo ljudje lažje pričakali ta film, ustanovitev gasilskega društva smo tudi s tem gegom pokazali. Ne? Kako so gasili prej, ko ni bilo tega, ne? Tam z nekimi škafci se z vseh koncev in krajev pridejo in potem eden tist zadnji škafec vode, ki je bil namenjen za gasit, se polije po tleh, ne? In potem je pa to... tisti glavni gospod prekine in reče, dovolj je, ustanovimo, treba nam je požarne brambe. Ja, in potem se je vse skupaj razvijalo. In potem se vse skupaj naprej. Ampak je bilo verjetno zanimivo, se zgodovina se je delala na tak način, oziroma so se stvari, tako. Ko nekaj več ni šlo, se je potem je bilo treba začelo... prekiniti, ne, z neko revolucijo, tako miniaturno. Tako, točno tako. Zanimivo, si že veselimo, da si bomo ogledali film tudi na naši televiziji, ga bomo kmalu zavrteli, bodo naše gledalke in gledalci obveščeni pravočasno. Me pa zanima, Bože, kje recimo pa se bo še dalo videti film? Zdaj, to je škoda, ne, da bi samo enkrat ga predvajali, pa potem ga spravili v predal. Čeprav skozi zgodovino, mislim, skozi prihodnost, se bo verjetno še kdaj poseglo bolj pogosto po filmu, ampak zdaj, trenutno, kakšna promocija filma mogoče? Prav posebne take izrazite promocije razne teh družabnih omrežij, tega ni, ne? So pa televizije kar zainteresirane, super. Zdaj sta še dve vsaj, da ne bomo delali reklame preostalim, pač ne bom omenjala, ampak dve sta že tudi se postavili v vrsto. Na eni malo večji bo 1. in 2. januarja že, ne? Tudi na sporedu, tako da v bistvu televizije so pač način, da to pokažemo, tako, najboljši način. Ne? Sej v redu, fajn je tudi, če je izdelek recimo kjerkoli v kakšni dvorani na ogled, to itak še tudi bo, bomo pravočasno ljudem povedali, ampak vendarle, televizija je pa medij, ki je namenjen na temu. Ne? Najlažje dostopna, tudi sem seveda. Aha, dobro, se pravi, ga bomo še lahko, ki je tudi zunaj videli, se tako, že veselimo, pa namesto v kino mogoče šli dobro uro in pol se malo sprostiti v dvorano, pa pogledati tako, film o Laškem. Tako, mogoče bo tudi na prostem že, dogovarjamo se s turističnim društvom, tudi za v tem prednovoletnem času. Super. Ni še termina, zato je pač težko govoriti karkoli vnaprej, ampak dogovori pa so, ne? Ideje pa seveda še toliko. To je tisto povezovanje, ki šteje. Tako. In čemu je vse skupaj namenjeno, konec koncev. Tako, ne? Bože, hvala lepa. Mi si bomo zdaj pogledali ta 5-minutni trailerček tega filma, ki torej pokaže, kaj je Laško bilo, kam Laško se razvija. Tako da, hvala lepa za obisk danes. Srečno. Hvala za povabilo. Tako, mi pa torej k filmčku, no pa si poglejmo, kaj novega bomo spoznali o Laškem.
Za tujca, ki je vajen ravnine, je mogoče naše območje malce utesnjeno. So se ohranili tudi fosilni ostanki. Da so državni dobili pravico do samouprave, to se pravi, da so lahko volili občinske odbornike in še posebej svoje župane. V njegovi mladosti, se spominja, so živeli zelo skromno. Zelo, zelo težko. Najstrašnejši dan je bil 13. september. Smo pri Črnem mostu. Ga ni Laščana, ki ne bi vedel, kaj je Črni most. V glavnem tovornjaki tovarijo to pivo, tam je bil naše nogometno igrišče in leta 70 se nam to igrišče vzel in to potem tega nogometa v Laškem ni bilo več. Če povem, da smo bili potem v Porto Riku 2007 svetovni prvaki, to je najmanjše mesto, ki je imelo kdaj svetovne prvake v košarki. Dobar dan. Dobar dan, gospa. A je ta voda res tako zdravilna, kakor pravijo? Laška voda je izredno zdravilna, ja. Ko sem jaz prišel v Laško, so me prinesli. Ja. Bil sem brez las zob, pa me danes pogledajte, kakšen sem. Ja, in koliko časa ste pa vi že tukaj? Eno od prizorišč, kjer se odvija tudi Pivo in cvetje, ki so mu zadnja leta nadeli ime festival. Poprej pa je bila zabavno turistična prireditev, kjer se je pilo, plesalo in zabavalo. Organiziralo jo je domače turistično društvo. Mislim, da to bo prvi praznik Piva in cvetja, kakšen je to bil. Prav dan Laščanov, podobno kot poprej Laščanjade, je tisto, kar je namenjeno domačinom. Tistim, ki živijo v Laškem in onim, ki pridejo domov prav za to priložnost. Kdo ve, kako bo ta prireditev, po kateri je mesto znano daleč naokrog, po domovini in tujini, izgledalo čez 10 let. Vemo pa, česa bi si želeli v mestu mlajši in najmlajši. Od Huma do Šmihela pa bo zipline. Prav gotovo je zgodovinsko gledano občina Laško oziroma kraj Laško v svoje preteklosti doživljala tako svoje spone kot tudi svoje pace in z tega so nastali kleni ljudje, ki danes še vedno živijo v našem kraju in prav gotovo imajo tudi svetlo bodočnost v prihodnje. SX4 S-Cross z dvoletnim brezobrestnim financiranjem, gorivom v vrednosti 800 evrov in zimskimi pneumatikami na platiščih. Suzuki Way of Life. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki v Sinkarni svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri
polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Urbani terenec z odličnim 4x4 pogonom in mali mestni okretnež sta vozili prilagojeni za življenje. Outlander, posebna izdaja, 6000 evrov popusta in Space Star že od 7990 evrov. Prazniki so pred vrati, v Birobitu pa so pripravili pestro ponudbo promocijskega materiala. Če ste na tesnem s časom, le preverite njihovo ponudbo v novi Birobitovi B2B trgovini. Naročeno pa vam bodo pripeljali tudi na dom. Izkoristite priložnost do konca leta in se prepričajte o njihovi pestri ponudbi. Za vas so odprti vsak dan od ponedeljka do petka med 8 in 15 uro. Le preverite njihovo ponudbo v novi Birobitovi B2B trgovini. Nakup lesnih peletov pri ECE je prava odločitev. Preverjena kakovost, brezplačna dostava do doma in plačilo na obroke. ECE – energija prihodnosti. Sovan d.o.o. iz Selnice ob Dravi je družinsko podjetje z več kot 20-letno tradicijo, ki se ukvarja z ročno predelavo ovčje volne. Med več kot 150 proizvodi zasedajo vodilno mesto biovolnena izolacija, biovolneni filc za kmetijstvo in vrtnarstvo in naravna volnena posteljnina. Izbirate lahko med posteljnimi vložki, nadvložki, vzglavniki in odejami različnih dimenzij in debelin. Volna je odličen toplotni izolator, zato jo uporabljamo za tople in mrzle dni. Ima masažni učinek, blaži bolečine in revmatske težave. Prepričajte se sami. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, spet lepo pozdravljeni v našem studiu, kjer pa pozdravljam iz osrednje knjižnice Celje Polonco Bajc Napred. Polonca, dobro večer. Dobar večer. Najprej iskrene čestitke, ker ste nedavno obeležili dan splošnih knjižnic, 20. november je to, ja, ne? Ja, res je, najlepša hvala. Čestitke tudi vam in vašim sodelavcem na TV Celje. Aha, zdaj pa vem, kam merite, ne? Ker tudi mi danes prav danes praznujemo, ker je dan televiziji, ne? Ja, tako. Tudi mi imamo svoj praznik, ne samo knjižnice. Kako bomo mi obeležili naš praznik, bomo še povedali. Me pa zanima, kako ste ga vi obeležili, dan splošnih knjižnic? Ja, tako, 20. november je dan splošnih knjižnic, več kot 50 splošnih knjižnic v Sloveniji, ta dan obeležuje že več let. Letos pa prvič, bom rekla, po zgledu dnevov slovenske knjige, tudi knjižnice praznujemo cel teden, od 20. do 24. novembra. Tako da je Združenje splošnih knjižnic Slovenije pripravilo tudi praznovanje oziroma določene vsebine, na katere smo se uprli v tem tednu. In sicer je slogan letošnjega praznovanja Gostija v deželi branja. Uh-huh. In kakšna je bila ta gostija? Ja, nekaj je že bilo, nekaj še bo, takšna kot se spodobi. Dobro. Kaj ste torej počeli? V ponedeljek, ja, v ponedeljek je bil dan brezplačnega vpisa v knjižnici Celje in v knjižnici Vojnik. Lahko povem, da smo na ta dan vpisali natanko 99 novih uporabnikov. Dobro. Ja, ampak to še ni končna številka. Namreč tudi danes je potekal dan brezplačnega vpisa v knjižnici na Dobrni in pa v Šmartnem v Rožni dolini. Jutri, za vse tiste, ki mogoče pa te dneve so zgrešili ali niso uspeli, bo pa brezplačni vpis v knjižnici Štore. Uh-huh. Tako da pričakujemo, da bo ta številka kar krepko čez 100.
Seveda pa smo pripravili pester program prireditev za vse generacije, tako v Celju kot tudi v naših krajevnih enotah. In sicer danes je bil osrednji dogodek v knjižnici pri Mišku Knjižku. Ob 10. uri smo namreč gostili pesnika in pisatelja, za osnovno šolce je bilo srečanje, in sicer Petra Svetino. Tako da je bila res prava gostija, kajti otroci so se na koncu kar dobro posladkali z mastnimi krofi. Dobro. Jutrišnji dan, četrtek, pa bomo gostili glasbeno legendo Lada Leskovarja ob 18. uri. Namreč pred kratkim je išla biografija njegova, ki jo je spisal celjski literat Matej Krajnc. Žal Mateja jutri zraven ne bo na tej predstavitvi, ampak bo pogovor z glasbeno legendo vodil Primož Mušič, to pa je urednik založbe Mladika, kjer je ta biografija tudi šla. Je pa bil današnji dan namenjen tudi zgodovini našega kraja in raznim zanimivostmi, tako da smo v vseh krajevnih knjižnicah tudi pripravili razstave Moj kraj v ogledalu časa, tako na Dobrni, Vojniku, kot tudi Šmartnem in pa seveda v Celju. In vsi, ki so danes obiskali naš domoznanski oddelek, so v dar prejeli razglednico Celja. Petek pa bo namenjen knjigam, ki so jih brali oziroma prebirali naši dedki in babice. To se pravi, ko se boste sprehodili med policami, boste lahko videli različne razstave teh knjig, nekako slogan je Modrost za mladost, to se pravi za mlade, mlade po srcu. Razstavili bomo vse tiste knjige, ki so se včasih brale, to se pravi, šli bomo kar daleč nazaj v zgodovino. Zanimivo. Dobro gostijo ste pripravili. Verjamem, da so že in pa še bodo vsi skupaj tudi uživali. Vsi, ne, bova rekli, ker je praznovanje ta gostija namenjena čisto vsem. Čisto vsem. Recimo jutri bomo prav tako se posvetili, bom rekla, tudi malce starejšim našim uporabnikom. Namreč vsebina jutrišnjega dne je v knjižnici, niso le knjige. Kar pomeni, da bosta naša kolega Kristjan in Leja izobraževala. Individualna izobraževanja bosta nudila tistim, ki bi želeli recimo se izobraziti, kako dostopati do raznih baz podatkov, kako si naložiti elektronsko knjigo na svoj bralnik, kako recimo po našem sistemu COBIS iskati sam gradivo ali preko doma, ne, mislim preko svojega računalnika. Tako da bo res pravzaprav za vse tiste, ki bi želeli kaj o tem izvedeti, knjižnici nadaljavo, jutrišnji dan ta priložnost. Je pa priložnost tudi, da bralke, bralci usvojimo bralno značko. Pri vas v knjižnici tudi gre za en tak tradicionalen projekt, ki ga izvajate vsako leto z branjem do zvezd. Bo tudi letos? Kaj? Ja, letos že šesto leto, zaključek. Na 6. decembra, to se pravi v okviru praznika Ta veseli dan kulture, ob 18. uri, je še čas za vse tiste, ki so morda pozabili oddati zloženke v naše škatlice, tako da je še čas do konca meseca, da to storijo. Kot vedno ponovimo, 5 knjig je potrebno prebrati za osvojitev bralne značke in potem je tudi simbolična nagrada in povabilo na našo zaključno prireditev, ki pa je, lahko rečem, kar vsako leto nekaj posebnega, se potrudimo z izborom gosta, tudi glasbenih gostov in podobno, tako da leto že lahko zaupam, ker malce smo že o tem govorili, bomo gostili Toneta Partliča in pa glasbena gostja bo Mija Žnidarič. Super. Tako da 6. december ob 18. uri v naši študijski čitalnici bo res en zelo lep dogodek, tako da vsi, ki še niso oddali vabljeni, zdaj da to slab storijo. Mesec časa, ne? Da še preberejo, kar jim še manjka in potem seveda oddajo. Vse to, česar so že seveda tudi dobro vajeni, ne? Pa se smo že toliko krat tudi povedali, kako poteka ta vaša bralna značka. Tako, ja. 6. decembra torej, ampak do tja je še kar nekaj dni, sva rekli še slab mesec oziroma še kakšna 2 tedna do 3. Se bo še kaj dogajalo, ne, v tem času v knjižnici? Ja, nekaj malega se bo pa res in sicer drugi mini simpozij, ki ga v naši knjižnici organizira Teozofska knjižnica in bralnica Alme Karlin. Ta se bo zgodil že to soboto ob 10. uri, traja približno tam nekje do 14. ure. So pa izredno zanimivi gostje. Če bi jih mogoče nekaj naštela, slovenski rimokatoliški duhovnik Karl Gržan, pa doktorica Maca Jogant, pa Astrid Hauliše,
petek Neža Kogovšek-Šalamon. Če se spomnite prejšnjega simpozija, je bil izredno zanimiv, tudi zanimivi gosti, med njimi tudi Dragan Živadinov. In bom rekla, vsi, ki so na prejšnjem simpoziju bili, so bili izredno navdušeni, tako da verjamem, da bodo tudi to soboto ob 10. uri lahko, bom rekla, priča izjemnemu dogodku. Tudi če 14 dni, trije mini simpoziji, ki jih ta Teozofska knjižnica organizira, tako da vabljeni. Vsi vabljeni, ne, vsi ne vabljeni. Gre vedno za prijetne večere, to treba poudariti, ne? Ja, tako, vedno se pač, se pravim, se potrudimo, da je nekako res izbira gostov, teme, aktualna in tokratna bo kulturna dediščina državljana sveta. Zelo zanimiva tema. Bo pa naslednji teden še v četrtek 30. Tudi ponovno v tem šolskem letu gostimo cikl predavanj magistre Tatjane Rozman. Ali lahko danes sploh še kaj počnemo s filozofijo in naslov teh predavanj. In v četrtek bo že četrte predavanje v tem šolskem letu. Kar nekaj pestrega dogajanja, vse do decembrskih dnevov. Polonca, predlagam pa, da potem se še kaj oglasiš v naš studio v začetku decembra, pa potem tudi povabiva na decembrske prireditve, ki pa verjamem, da bodo tudi praznično, pestro, lepo, dobro obarvane, res. Že kar pripravljate verjetno, ne? Ja, že kar, zdaj se bo počasi že začela knjižnica krasiti, tam nekje v začetku decembra, to je že pravzaprav naslednji teden, tako da čas res hitro beži in kar naenkrat bomo že v letu 2018. Bomo obrnili nov list. Polonca, hvala lepa. Jaz te res povabim še v studio pred koncem leta. Enkrat, da prideš k nam oziroma kakšen tvoj sodelovec, sodelovka, ki bo, skupaj boste tole predstavili, kaj vse se dogaja v srednji knjižnici Celje. Ja, hvala Celje. Za vabilo. Mi smo zdaj vmes med najnim pogovorom tudi že videli kakšno slikco z vaših prireditev. Kmalo pa spet torej nasvidenja velja v našem studiu. Velja. Srečno. Tako, mi pa seveda še k zadnji rubriki današnje tedenske izdaje. Upravna enota Celje je tudi tokrat z nami oziroma z njo načelnik Damjan Vrečko. Potekla mi je osebna izkaznica in me zanima, če jo je mogoče dobiti v istem dnevu, ko oddam vlogo in kako. Osebno izkaznico je mogoče pridobiti v istem dnevu, če podate vlogo za njo na katerikoli upravni enoti v Republiki Sloveniji, najkasneje do 11. ure in jo lahko prevzamete na upravni enoti Celje istega dne po 12. uri. Prioritetna izdelava osebne izkaznice znaša 27,96 evra. V gradbenem dovoljenju za gospodarsko-bivalni objekt je napisano, da objekt ni namenjen za bivanje, sedaj pa se v njem biva. Ali se to lahko ali ne sme? Gospodarsko-bivalni objekt je objekt, ki je dejansko večnamenski. Po pretežnem namenu gre za gospodarski objekt, ki ni namenjen prebivanju, zato se uvršča med nestanovanske stavbe. V delu tega objekta, ki predstavlja manjši del in je opredeljen kot bivalni, pa je dovoljeno tudi prebivati. Kot izhaja že iz samega naziva objekta, gre torej za objekt, ki ni namenjen izključno bivanju, je pa bivanje v delu objekta, ki je opredeljen kot bivalni, dovoljeno. V pretežnem delu se torej ne sme uporabljati kot bivalni objekt, ampak za gospodarsko rabo. V primeru, da se v celoti uporablja kot stanovanjski objekt, je potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje za spremembo namembnosti objekta v stanovanjsko stavbo. Iščem seznam upravnikov stavb na področju upravne enote Celje. Ali lahko izberemo tudi upravnika iz druge upravne enote? Upravna enota Celje vodi register upravnikov za občino Vojnik, Dobrna in Štore. Vkolikor želite, vam ga lahko tudi posredujemo. Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, hvala lepa za vašo pozornost v današnji tedenski izdaji. Lepo se imejte in bodite z nami spet čez teden dni. Nasvidenje.